A kartico smo dali noter? Kartico sproti brišemo, da se ne znajdemo v zagati, kakršno smo imeli nekaj epizod nazaj. Ne? Potem pa You Go Girl. Ena redkih, Gorazd, velika čast za naju, da si naj gost in da to lahko delamo v živo. Zadovoljstvo je čisto moje. Super je naneslo, le vidiš, sem pa pomislila ta trenutek, a ne bi bilo iz varnostnega vidika zate itak boljš v živo delati, kot nadaljavo. Ali to kaj razmisliš kdaj? Ne vidim kakšne razlike. Vse veš, da te bo obmetavala, saj jaz se bom trudila z miti, neresnice, manipulacije, tako da boš mogel razbijati orang. No, super, kar začnimo. Ok, Met in čaj, podcast o medijih, trendih prihodnosti, pogovori z ljudmi, ki delajo v mediji ali pa se ukvarjajo s komuniciranjem ali pa vejo ali stvari, ki bi bilo fajn, da jih vemo tudi mi. Ki vedo, o čem govorijo in govorimo, ne? Tako da to je 305. epizoda. Gost najin je Gorazd Božič, capo di banda Sicerta. Gorazd, enako vprašanje vsem gostom na začetku Metinega čaja, da se predstavijo. Zdaj, če bi jaz tebe mogla v enem stavku, bi rekla, da si, tako kot vsi poznamo, tega Srečka Šestana, veš, civilna zaščita Slovenije, bi rekla, da si ti naš digitalni rešitelj ali pa človek, ki skrbi s pomočjo valjda ekipe, da so stvari kolikor toliko varne, ampak vseeno, evo, izvoli, kdo si, kaj si, od kje si, kdo si? Gorazd Božič, vodja Nacionalnega odzivnega centra za kibernetsko varnost, se pravi, to je ta uraden del. Jaz sem začel v IT-ju pot, no, če grem čisto nazaj, pri 13 letih. Imel sem dedka, ki je bil inženir elektrotehnike in je bil tudi navdušen nad znanostjo in tako je imel nek programabilni kalkulator. Jaz sem se tam navdušil in potem je on to videl in izkoristil veze in me eno poletje odpeljal tam pri 13 letih na Elektrofaks. In tam so mi, to je danes kar težko razumeti, tam so mi so rekli, ti bi z računalniki delal, no, tukaj imamo enega PDP-ja, klele so used, klele so terminali, klele imaš username pa password, ne, pa čao, ne. Tako da to mi je odprlo vrata. Najprej je bila želja v bistvu spoznati, kako računalniki delujejo, jih programirati. Čim sem slišal za nek nov programski jezik, sem moral v bistvu vsaj en programček napisati v tem, tako da sem tudi v Cobolu sem napisal en program, tak bolj za zabavo sicer. Tako da dolg časa sem v bistvu šel v te programerske vode, bil sem v bistvu pol kot študent, sem delal na inštitutu Jožef Štefan, se ukvarjal z naravnimi jeziki, pri dr. Petru Tancigu takrat, in sem zraven pa bil še malo sistem, sem tam malo skrbel za tiste računalnike, in to, no, in nekega dne sem pol začel brati o Kevinu Mitniku. Takrat je bil najbolj slaven hacker in ga je lovil FBI in ga nikakor niso mogli uloviti. Zdaj je žal že pokojni, no, je pa napisal avtobiografijo pred tem. Tako da me je pa začel ta svet računalniške varnosti blazno zanimati in sem zvedel, da v bistvu obstaja v Ameriki nek CERT, Computer Emergency Response Team, in takrat so začeli pa tudi v Evropi, po državah se ustanavljati te CERT-i in nekako pol, ko sem začel delati na Arnesu, sem dal to pobudo, da bi ustanovili slovenski CERT. In to je to. Čakaj, in od začetka si vodja? Ja. Wow. Ja, tako da imam ta privilegij 30 let v bistvu delati na tem področju. Ja, začeli smo pa zelo enostavno. To so bili še časi te samoregulacije interneta, smo takrat temu rekli, ne? V bistvu nek tak bottom-up, da smo sami ugotovili, na internetu treba pa zrihtati to pa to, in pol
kako ćemo zdaj to narediti in malo se dobivati na nekih konferencah, izmenjevati izkušnje, zdaj to ne funkcionira. Me spomni, Aljaž, na tista prva leta Twitterja pa družbenih omrežij, ki so tako manjše skupnosti, isto tako smo se zmenili o tem, pogovarjamo se na ta način, si takoj detektiral kakšne odklone, pa je skupnost se postavljena. Ja, tako malo idealistično vse skupaj. Gorazd, zdaj, kar ne, grlo mu jagode z lepo slovenščino. Ko si rekel, da to ne deluje več, kot da se pač skupnost ne samo regulira. Kdo je zdaj tisti, ki na nacionalni ravni določa in izvaja, kaj so to varnostne politike, varnostne ukrepe, protokole in standarde, in s kom se na mednarodni ravni to usklajuje? Povedano drugače, ali oblast posluša vas in tebe, ali morate vi poslušati oblast? Kar dvosmerno je, ne? Zato ker v bistvu do leta 2017 zadeva ni bila regulirana sploh. Ne? Potem je pa EU sprejela tako imenovano NIS direktivo, Network Information Security direktivo, ima tak dolg ime sicer, ne, ki je rekla, da morajo vse države članice v bistvu sprejeti zakonodajo, ki določa neke osnovne pogoje. Ne, da vsaka država mora imeti CERT oziroma CSIRT, Computer Security Incident Response Team, da vsaka država mora imeti pristojni nacionalni organ za kibernetsko varnost, pri nas je to urad vlade za informacijsko varnost. In v bistvu, da se v bistvu na tej tehnično-operativnem nivoju, da se CERT-i povežemo znotraj EU-ja v mrežo, da si z namenom hitrejšega izmenjevanja informacij in hitrejšega reagiranja, da pristojni nacionalni organi imajo pa svoj, v bistvu bolj na tem policy, na strateškem nivoju, tudi nek organ, NIS Cooperation Group, kjer v bistvu pa debatirajo o bolj strateških zadevah. Zdaj, če spustim, še ena zadeva se dodala, tisti Cyclone, umestni layer. To je ta plat, kaj je prišlo iz EU-ja. Zdaj, konkretno ta zadeva je zgrajena na izkušnjah, še pred temi direktivami smo se mi sami začeli povezovati. Imamo mi stanovsko evropsko organizacijo, kjer je Evropa mišljeno zelo široko, ne, tudi Gruzija, mislim, da tudi Azerbajdžan. Turčija verjetno, ne. Turčija tudi. Turki so glih izpadli ven. No, zato, A res? Ja, so neki kriteriji, da si ti lahko noter, moraš v bistvu vsaj neke osnovne stvari izvajati, ne, in tam iz Turčije dolgo časa nismo dobili odgovora in so izpadli, ampak bojo verjetno prej spet nazaj prišli. In to je bil nekak model, ki se je pa to sem bil prijetno presenečen, da so v Bruslju to poslušali. Ne, in v bistvu na teh izkušnjah gradili. Ne, in zdaj sigurno je tudi to, da pri nas 30 let nekaj pomeni, ne, in da lahko nekaj v bistvu naše mnenje velja, imamo zadosti izkušenj, ne, da lahko damo svoje mnenje in da nekako pričakujemo, da se to tudi upošteva. No, in v teh dneh boste praznovali 30 let. Tako je. Kaj je bilo drugače pred 30 leti, razen to, kar si omenil, da od 2017 se recimo ene stvari sistemsko urejajo, ali pa da ste na začetku se sami malo zmenili, kako urejati v narekovaju. Internet malo pretiravam. Zadeve so bile neprimerno bolj enostavne. Ne, to je isto, kar na vsakem področju. Začne se z nekimi enostavnimi zadevami, zdaj so ratale zelo komplicirane, tehnično. Rabiš veliko več znanja, kot si ga takrat. Takrat smo v glavnem, to je bilo leta 1995, ne, takrat se je šele komercializacija interneta pri nas šele začela. Ne. Takrat so bili tisti časi IRC-a pa modemov. Ne. Pa SPSS-a na faksu. Ja, in takrat v bistvu so v bistvu bili storilci, če tako rečem, no, to so bili dosti tisti stereotipni hekerji. Mladi fantje, ne, med 15 in 25 let, ki so z željo po nekem dokazovanju, da lahko pa oni vdrejo nek sistem, da lahko se dokažejo, da so pa oni res cari in ne vem kaj. Ne. Če pogledam, danes je vse organiziran kriminal. Denar je motivator. Ne.
Takrat se je še veliko govorilo o tem, zdaj hekanje tudi, v bistvu, če v tuj sistem udreš, v bistvu vsem delaš nekaj, kar je Niste etično in razlikovali med, da hekerji so bili te, v narekovaj, good guys, ki so po Balinsko, recimo, dajmo v sistem policije, karikiramo, vstopati, pa krekerji tisti. To je bila debata tam v 90-ih, ampak kreker nikoli ni res zaživel. Nataša, povej mi, koliko si stara, ne da mi poveš, koliko si stara. Da je to bilo, veš. To je bilo, se je govorili, pa so eni zelo ustrajali, ne, moramo reči krekerji. No, ne bo. Pozabimo. Ja. Krekerji, mislim, ta projekt ni uspel. Ampak začetki interneta v Sloveniji so še del živega spomina, kot se reče. Kdaj je to zavedanje o tem, da to ni samo prostor za piknik, ampak da je treba tudi razmišljati o tem, o varnosti, o neki higieni in tako dalje. Kdaj se ti tega zavedal in kdaj je to potem prodrl v, ne bom rekel, zdaj širšo zavest, ker to je naslednje vprašanje, ne, ampak v skupnost. Ja, v bistvu je tako, da mi štejemo za začetek svojega dela, ne takrat, ko je bila pobuda, pa smo rekli, kaj če bi mi tukaj imeli en slovenski CERT, ampak štejemo za tisti mejnik september 95, ko smo dobili prvo prijavo incidenta. Iz švedskega kraljevega inštituta, če se prav spomnim, neko prijavo, da je prišlo do poskusa vdora tja na njihove sisteme iz nekega slovenskega IP-ja, pač en nadobudni hacker je nekaj malo probavil v krog, in smo dobili to prijavo. Tako da lahko to recimo štejemo za mejnik. Verjetno je bilo tako, da se je meni zdelo takrat to bolj pomembno in v bistvu je trajalo nekaj časa prepričevanja, da to res se moramo začeti s tem ukvarjati. Pol pa ta drug mejnik je pa leto 98, ko je policija imela ta prvi tak case in smo skupaj sodelovali. In tukaj je recimo slovenska policija bila, po mojem, med prvimi v Evropi, ki je handlala ta primer. To smo upisali, pri 20-letnici smo naredili tisti hackerji.si dokumentarc in smo to tudi dali noter, kot prvo zgodbo. Takrat je v bistvu pa bil tak ta prvi primer, kjer se je šlo za krajo Siol Gesel, ker Siol je takrat, oziroma Telekom Slovenije, naredil to foro, da ni impulzov telefonskih za računu tistmu, ki je klical, ampak tistmu, ki je bil lastnik računa, s katerim si se prijavil na internet. In če jaz zdaj vzamem tvoj račun, boš ti plačala impulze za moj internet. In to je bilo za mularijo, takrat je bilo to genialno. So se začela preprodajati ta gesla. Imeli so pa eno varnostno luknjo, da je nekdo pogruntil eno varnostno luknjo, kako lahko prestreže ta gesla. Da je v bistvu rekel, jaz sem pa strežnik, ki opravlja preverjanje gesel, in omrežje je reklo, prav ti si zdaj ta strežnik. In je ves promet za te autentikacijo se preusmeril na njegov računalnik, on je pol forwardal to, oziroma posredoval naprej na tisti legitimni računalnik, tako da se je preverjal, a je geslo pravo ali ni, in je samo pobiral gesla, in pol je bila pa cela združba, ki je pa to preprodajala pol online na različnih forumih. Zato, da so surfali brezplačno. Se pravi, zelo hitro smo prišli do točke, ko je denar postal motivator. Ja, v bistvu že, ja. Čak, ti si sodeloval pri tem dokumentarcu 20 let razvoj te hekerske skupnosti, ampak kaj pa Gorazd Božič, kam si ti hacknil? Če se sme to povedati kot načelnik enega CERT-a, kaj šteješ kot svoj največji uspeh? Dobro vprašanje. Ja, zdaj, jaz, ker sem zelo izrazito white hat, recimo bi rekel, da v bistvu tam nek prevzem nekih akauntov administratorskih še v študentskih sajtih na Inštitutu Jožef Štefan. Je pa res, da v bistvu je bilo to dosta enostavno, ker je ta, ki je imel administratorski akaunt, je bil tako siguren v to, da smo mi tako nerazgledani, da ne bomo ugotovili, in nam je povedal, malo hintov nam je dal, iz kje je njegovo geslo, in smo seveda dosti hitro pogledali. Zdaj sem seveda dobil asociacijo na film Hackerje, Snickers. Snickers, ja. Veš kaj, midva sva danes tudi planirala s tabo, ne samo podebatirati o 30 let CERT-a, ko smo že pri tem.
če lahko na primeru, čist takem, da si znamo predstavljati, če mi sicer ta danes ne bi imeli, kaj bi bilo jutri pojutrišnjem drugače? Kako bi jaz to občutila, ali pa neko ministrstvo, ali pa kdorkoli? Zakaj vas rabimo? Jaz vem, zakaj vas rabimo, ampak vam povej konkreten primer, kje bi se takoj videlo, da te organizacije, tega inštituta, zavoda, karkoli nimamo. Čim pride do ali spletne goljufije, ali vdora v sistem, na koga se boš obrnil? Ti rabiš tehnično pomoč, tega ti policija ne da. Ti rabiš nasvete, kako zmanjšati bodoča tveganja, kako doseči, da se zakrpajo te luknje. Ne bi dobili obvestila, da imaš na svojem omrežju en randljiv strežnik, ki ga lahko izkoristijo in ti prevzamejo in ukradejo vse podatke, ali pa z izsiljevalskim virusom te napadajo. Pač mi smo ta tehnična podporna skupina, mi ne preganjamo, to je delo policije. Policija pa preganja, sodelujemo z njimi, ampak mi smo pa ta support, da se imaš na koga obrniti, da sploh ugotovimo, kaj se ti je zgodilo, ker tudi to je dostikrat, ti ne veš, nekaj čudnega se ti je začelo dogajati na računalniku, kaj je zdaj to, in pol probamo ugotoviti. Ne bi imela nekoga, ki proba javnost opozarjati na to, kaj so trenutno najbolj aktualne grožnje. Jaz mislim, če ne bi bilo nas kot CERTA, pač bi se ustanovil CERT. Danes sploh, ker to v bistvu mora vsaka država članica. Hočeš reči, v bistvu pri vas, hočeš reči, tukaj delajo the best of the best. Tukaj, ja. Lahko se pohvalim, da imam zelo kvalitetno ekipo, da pridejo ljudje, ki imajo zelo specifična znanja, oziroma pridejo ljudje, ki imajo predpogoje za to, da lahko v bistvu razvijajo ta specifična znanja. Zelo smo ponosni na to, da imamo v bistvu laboratorij za preiskovanje virusov. A iščete kdaj tudi med svoje sodelavce in sodelavke, tudi med tistimi, ki so kdaj na nasprotni strani bili, ker so bili pač, toliko dobri, pa od tega moramo dobiti na našo stran? To se zaenkrat še ni zgodilo, da bi se jih nam prijavil kdo, ki je bil na drugi strani. Zdaj, ko smo delali dokumentarc Hackerji.si, sem bil zelo zadovoljen, da v bistvu so bili pripravljeni sodelovati ljudje, ki so bili takrat na drugi strani, ki so enkrat v preteklosti v bistvu naredili nekaj takega, da smo v bistvu mi. Tega bi pa rad spoznal. Ta pa nekaj zna, kar bi nam prav prišlo. Je pa to dvorezen meč. Zdaj, odvisno je malo od tega, od človeka, kako ga oceniš, a v bistvu je pustil to za sabo, ali v bistvu bo delal še naprej. In tukaj v dokumentarcu so tudi recimo ljudje iz obeh zgodb. Nekdo, ki je spoznal, ko je enkrat bila pri njemu hišna preiskava, ko so zjutraj policaji uleteli noter, mu zasegli računalnike, bil to streznitveni moment zanj in je rekel, tega jaz nikoli več nam počel, in je zdaj pač svetovalec za kibernetsko varnost v eni zelo pomembni firmi. Ta drug pa v bistvu je pa malo tako podjetnik, pa razvija neke rešitve šifrirne za neke odvetniške pisarne v ZDA. Zakaj rabijo neko blazno dobo? Ja. Lahko ugibamo, pustimo domišljiji prosto pot. Če smo že pri tem, imaš kakšno številko ali pa oceno, koliko škode naredi spletni kriminal v Sloveniji? Imam 30 milijonov na let. Ker imam cifro od policije. Okay. Od policije, ker tam moraš ti, če greš na policijo, moraš prijaviti. Mislim, moraš povedati, koliko si oškodovan. To je nujno, zato da oni pač odpeljajo postopke naprej. Mi tudi spremljamo, ampak pri nas je to prostovoljno. Ti nam lahko razkriješ, za koliko si bil oškodovan, ni pa nujno. In pol seveda veliko ljudi je neroden priznati, za koliko so bili oškodovani, eni pa pač direkt povejo. Tako da policija je tista, ki ima bolj ta prave podatke. Tako da mislim, da je tudi po nekaterih ocenah, da v bistvu je ta škoda za spletni kriminal že presegla škodo za recimo ta gospodarski kriminal. A so
tebe osebno kdaj kje na limance peljali? Saj vem, to je tako težko mogoče priznati, ampak ziher si kakšne čevlje kdaj kupil, ki niso prišli Ne pol. veš kaj, zgodil se je So bili- skoraj. Zgodil se je skoraj in tega se jaz dobro zavedam in tudi v bistvu veliko debatiramo v timu in zelo zastopamo to stališče, da ni pravilno misliti, meni se to ne more zgoditi. Ne? Za vsako rič šiba raste, kako se že reče. Ne? Tako da z dosti dobrim skonstruiranim sporočilom bi se dal verjetno tudi mene, ne? Da se naredi malo researcha, odzad, da se recimo ve, da sem bil prejšnji teden v Bruslu na eni konferenci, da mogoče se da iz javno dostopnih podatkov ugotoviti, kdo je vse tam bil, da se mogoče v imenu nekoga pol meni pošle sporočilo. Da se. Ja. In je bil že moment, mislim, da je glih bilo za neko pošiljko, ko sem tudi pričakoval med lockdownom nek paket. Ne, Seveda, pa neke in copatike. je že prišlo Ja. in pol zadnji trenutek se mi je vžgala opozorilna lučka. Pa si uspel. Ej, čak. Ne. Sem šel malo bolj pogledat in sem rekel, ja, skem. Ja. Profil ljudi, ki je v tvoji ekipi. Jaz razumem, da imate vsi elektrotehničen IT, pač cyber background, ampak po vsem tem, kar se zdaj razložil, se mi zdi, da kakšna sociološka, psihološka znanja verjetno tudi prav pridejo. To zelo prav pride. Recimo na ozaveščanju imamo tudi zaposlene, ki obvladajo medijsko komunikacijo in jih zanima tudi to, te psihološki profili. Recimo zdaj pred kratkim smo zvedeli, da mlada raziskovalka na Inštitutu za kriminologijo se ukvarja z temnimi vzorci uporabniških vmesnikov in predavanje zelo se pokrivali s tem, kaj se dogaja na spletnih goljufijah, ne? In v bistvu to preiskovanje, kje so te mehanizmi zadaj, ne? Recimo, jaz zelo rad omenjam tudi tisto knjigo od Daniela Kahnemana, Thinking Fast and Slow, da imamo v bistvu v možganih dva načina razmišljanja, da en je hiter, ne, tamle je lev, ne bom zdaj razmišljal, koliko daleč je, pa ne vem kaj, ampak bom začel laufati. Ne. To je evolucijsko pogojen, drug je pa ta racionalen, analitičen, ne, in ta je drag za uporabo, ne, in težek za uporabo. Ne, da težko se koncentriramo dolg čas na ta analitičen način, ne, in v bistvu hitro skočimo v tega intuitivnega, ki pa daje tudi napačne odgovore. Ne, in to je ta podlaga za ves social engineering, ne. Ja, in nujno te mora začeti to zanimati, oziroma če te to ne zanima, ne, pol mogoče nisi za ta posel. Ne, tako da ta psihologija zadaj je, tako da iščemo v bistvu tudi dobre kombinacije. Ne. In pol mislim, da je tudi dobro to, da znamo to znanje, ki ga imamo, nekako podajati naprej. Ne. Ali skozi program ozaveščanja, da znamo dosti enostavno povedati, ker kdo bo tam, ne vem, dolge članke o tem, kako password oziroma geslo skonstruirati, da bo dosti varno, ne, to je nezanimivo. Mislim, ljudi to ne zanima. Ne. Zato je treba zelo kratko, jedrnato, ampak točno. Še vedno, da to drži. Tako da iščemo tudi ljudi, ki znajo to povedati ali na predavanjih, ali na televiziji, na radiju. Se pravi, iščemo širše kvalitete. Ampak to ne pomeni, da nimamo tudi prostora za v bistvu kakšno bolj introvertirano osebo, ne, ki jo pa to ne zanima, ampak Ja, da najdeš ga jo zanima pozicije. analiza, Ja. reverse engineering in tako naprej in delati z računalniki. Omenil si social engineering, ne? Družbeni inženiring. Kako ga razložiš? Kaj rečeš, kaj je to? Veš kaj, jaz včasih uporabljam prispodobo, da v bistvu, zakaj vsi nasedamo na social engineering? Ne? Zato, ker tudi vsi čarodejem nasedamo. In to je isto, ne? Oziroma zelo podobni mehanizmi. Ne? To izkoriščajo tudi čarodeji, ki delajo trike s kartami in nas prepričajo v to, da je resnica drugačna, kot jo razumemo. Ne? Da v bistvu obstaja neka magija in tako. Ne? In tako da ta social engineering v bistvu je to, enostavno rečeno, da nas nekdo prepriča v nekaj, kar ni res. Ne? Zdaj, zakaj pa mi verjamemo to, so pa lahko različni
vzroki. Ne. Eden je recimo pohlep. Ne, in to je zdaj pri investicijskih prevarah. Te pokličejo, rečejo, da v bistvu vi ste pa odprli leta 2016, ste pa odprli na naši Bitcoin borzi račun in imate gor v bistvu še 0,6 Bitcoina. Ne. Zdaj videli smo, da se niste prijavili vsa ta leta in zdaj, če želite pač dvigati ta... Ker je po današnjem tečaju cirka 60, bi bilo 60,000 evrov. Ne, tako, ja. A je to vaš račun? Ja, seveda je. No, in tako nasedajo ljudje in pol, ja, seveda, preden dobijo tiste 0,6 Bitcoina, je treba samo še v bistvu neko strošek zaprtja računa, pa v bistvu še ta strošek, pa še ta strošek. Ne. In to je, pohlep je ena zadeva. Ne. In druga stvar je podobno, kakor izkoriščajo tudi, recimo, najbolj tipično je to bila včasih TV prodaja. Ne. Če pokličete zdaj, boste dobili še set nožev, ne, se pravi, mudi se. Nujno je treba nekaj narediti, drugače čez pol ure bo že prepozno. Thinking fast, ne, to, kar je prej rekel. Ne? Ja. Ukrepajte zdaj, zato ker bo prepozen. Recimo pri ljubezenskih prevarah so tipično v bistvu žrtve osamljene ženske srednjih let. Ali so vdove, ali so ločene in v bistvu potrebujejo nekoga in jim to zapolni neko luknjo. Ne. Pri moških, da ne bom diskriminiral, ne, so pa v bistvu tarča tega izsiljevanja, sextortiona, ne, da v bistvu njih pa kontaktira kao mlado dekle online, ne, in v bistvu potem gradi neko razmerje, ne, in pa reče, da bi te pa rada videla, da se slečeš, pa masturbiraš. Ne. Ne, in pa, zdaj te pa imamo. Ne. In vsi tvoji sodelavci bojo izvedeli, vsi tvoji prijatelji bojo izvedeli, vsem na Facebooku bomo to. Tako da te mehanizmi so različni za ta social engineering in to ni nekaj, kar lahko enostavno rešimo, ker tako naši možgani funkcionirajo in to, tako kot sem prej rekel, izkoriščajo tako čarodeji kot goljufi. Veliko tega se tudi mladostnikom dogaja. In prevare, in izseljevanja, in pač v bistvu cyberbullying. A je to del vašega področja, bom rekel, ste kakorkoli vpleten? Sodelujemo z SafeSC, to je v bistvu SafeSC, ki ga vodi FDV, ampak je Arnest tudi v tem konzorciju organizacij, ki peljejo to ozaveščanje mladostnikov in v bistvu tudi njihovih staršev in učiteljev in tako naprej. Tako da to je posebna kategorija, ne. Tukaj v bistvu bolj prepuščamo njim, da oni vodijo, tukaj, ker so to cyberbullying, pa to je posebej področje. Zdaj še eno področje, kjer v bistvu mi tudi se ne čutimo, da smo mi tisti, ki bi lahko najbolj suvereni bili, so dezinformacije pa fake news. Ne? To je drugačen profil. Ne? Mi smo tukaj, da nudimo support tehnični pri reševanju tehničnih zadev, ne? In da vemo, kako mrežni protokoli delujejo, kako sistemi delujejo, kaj pomeni, da je nekaj v oblaku, kje točno je ta oblak dejansko. In to recimo fake newsi pa problemi mladostnikov so pa nekaj, kar mislimo, da se rabijo malo drugačne kompetence, kot jih imamo mi. Ampak to pogledno, ne, a je, se pravičujem za varnostni besednjak, ne, narava groženj. A se je v zadnjih časih kaj spremenila? Prej je Nataša govorila o tem, a bi ti nasedel na skem za poštno pošiljko. Okay. Ampak a bi nasedel na skem, ne vem, tuje varnostne službe, ki bi verjetno, domnevam, iščejo dostope do slovenskih sistemov? Možno. Čisto možno je. Recimo ena stvar, na katero sem se zdaj spomnil, je to, da v bistvu se Severna Koreja pošilja ljudi na online intervjuje, job intervjuje, ne, da jih proba infiltrirati v različne organizacije v zahodnem svetu, če tako rečem. Ne. To se dejansko dogaja. Ne. Tako da, ja, zdaj, če se te loti neka tajna služba, ne, po boje pač
prej ali slej pride do uspeha. Ne. In seveda drugo vprašanje, koliko zelo pogosto je Sova tukaj na obisku? Sova ni tukaj pogosto na obisku, sodelujemo pa z njimi. Ne? In tudi gre za izmenjavo informacij v določenih primerih, ko oni prek svojega networka njihovih organizacij, se pravi v obveščevalnem svetu, dobijo kakšne informacije in tist, kar lahko podelijo z nami, ne, če je v interesu države zdaj, da v bistvu mi nekaj pogledamo, zanaliziramo in na koncu naredimo neke korake ali pri ozaveščanju ali obveščanju skrbnikov, da je nekaj in seveda tukaj sodelujemo. Ne. Od Sove rabimo. Ja, jaz mislim, da tukaj imamo malo smo obremenjeni s preteklostjo. Rad omenim eno zadevo, ki se je zgodila par let nazaj, ki me je poklical finski kolega, se pravi šef finskega CERTA, me je poklical in je rekel, ti veš kaj, zdaj ti bom poslal eno informacijo, gre za v bistvu dost tako resno zadevo. Jaz sem našo obveščevalno službo že obvestil, in priporočam, da ti tudi vašo. In sem si mislil, ja, on si po svoje predstavlja to. Pri nas je pa v bistvu zelo dolg rep ima ta prejšnji režim, vleče dolg rep in jaz mislim, da se moramo tukaj malo spomniti, da kot država mi Sovo rabimo. Mi obveščevalce rabimo. Se je kakšna država, ki tega nima? Ne. Se to pa zmislim. Gre bolj za ta zgodovinski refleks. Tajna služba, to že ni v redu. Ozna svedozna. Ja. Pri obveščevalcih je bil zgodovinsko bolj problem. Mi pa imamo nekaj, kar mogoče bi pa bilo zanimivo za vas. Ja, kaj pa? Ja, ti ne smem povedati. Prav, pa ne. Ja, samo v bistvu bi bilo dobro. Ja, ampak ne smeš, ne? Ja, ne smem. No, ampak smo zdaj prišli do tega, da razumejo tudi pri nas, da v bistvu, če ti na vse napopaš tajno, pol se s tem nič ne sme zgoditi. In po naši zakonodaji, recimo, če je nek tajni podatek, ga jaz ne smem uporabljati na računalniku, ki ni certificiran za obdelavo tajnih podatkov, sploh pa ne, če je priklopljen v internet, to pa Bog pomagi. Ampak narava našega dela je to, da mi delamo z internetom in moramo biti priklopljeni na internet. Tako da tukaj je prišlo v bistvu do nekega napredka, da v bistvu tudi, kadar je treba, pride do izmenjave informacij in da vemo zdaj, kaj je naša vloga, kaj je njihova vloga. Ker tudi to je bilo tudi s policijo na začetku. To itak vse mi delamo. Pa policija ugotovi, mogoče pa čisto vsega ne delamo. Pa mogoče nimamo čisto vseh znanj, pa je dobro, da tukaj združimo sile, pa si pomagamo. No in zdaj, mislim, to je bilo že leta nazaj, se je to razrešilo in vemo. In tudi z ostalimi tukaj v državi akterji je treba prehoditi to pot. Tudi z bankami je bilo tako, najprej defenzivno. Kaj boste vi nam govorili? Odkje vi to veste, vi tega ne smete vedeti in nobenemu ne smete povedati. Sploh pa ne medijem. Mi bomo to sami rešili. No, do tega, da je v bistvu smo imeli eno vajo iz kibernetske varnosti, kjer so bile banke povabljene, in so prišli in smo odigrali to, kaj bi se zgodilo v določenih primerih in je malo bolj tisti klik na njihovi strani. To je pa v bistvu čist koristen za nas. Da to vam porinemo, pa vi tam oddelate svoje, pa se nam ni treba s tem ukvarjati. To smo kar delež prešli, od 90-ih, ko je morala banka potrditi spletni nakup s tem, da si ti poslal svojo kartico po faksu na banko. Zato, da je cdnow.com, ki je takrat še obstajal, procesiral naročilo. A obstaja, ne vem, če smeš to povedati, slovenski war room, ki bi se organiziral takrat, ko bi recimo prišlo do tazga napada, cyber napada, kot je bil pred leti v Estoniji? Ja. Je. V bistvu je zakon tudi predvidel in imamo koordinacijsko skupino, na kateri se redno dobivamo, na URSIV, se pravi na tem Uradu za informacijsko varnost. In v bistvu bi se tukaj ustanovila neka tehnična skupina, ki bi potem skupnimi močmi reševala zadeve. Obstajajo ljudje, službe, računalniki, ki točno vejo, kaj narediti v primeru, ko se spet prižge. S tem, da res pa je to, in to priznavajo tudi v tujini,
Zmer, ko pride do resnega incidenta, je noter element kaosa. Saj verjetno je tudi pri drugih naravnih nesrečah, pa pri drugih izrednih dogodkih tudi tako, zmer je en tak element kaosa, da se malo lovimo okrog, ne, ampak osnova je postavljena, imamo tukaj v bistvu kapacitete, ki bi odgovorile, kadar bi prišlo do... Kje je pol ta bunker? Ne bom na to odgovoril. Cel spisek imava zalažen zate še tudi teh raznih laži, manipulacij in podobnega, ampak preden gremo na to in probamo debunkati, kar je za povedati. Pred dnevi sem zasledila predsednico Evropske komisije, von der Leyen, govoriti o, me čisto zanima tvoje stališče, mladina, otroci na družbenih omrežjih. Predvidevam, da tudi to vrstne kakšne grožnje oziroma briči, zle po slovensko, pridejo do vas, ne? Ona je rekla, da tako, ko povemo, kjera so kakor leta, kdaj kaditi, kdaj alkohol in tako dalje, tako bi tudi moglo biti za družbena omrežja. Skratka, da bi te organizacije morale postaviti, se imajo v tistih pravilih, sam to noben ne upošteva. Kakšno je tvoje stališče glede tega? Moje stališče je dvojno. Moje osebno stališče je to, da nisem hčeri pustil do 13 leta imeti Facebook račun. Ker? Zato, ker mislim, da v bistvu ni to dobro za otrokov razvoj, oziroma da posrka lahko otroka v tisto jamo doom scrollinga, kakor temu rečemo, ne? In se mi je zdelo to čist prav. Seveda se je ona naredila račun brez moje vednosti in seveda sem jo zalotil pri tem. Zdaj to je ta osebni moment. Ne? In recimo tako, pač ne morem jaz, če v bistvu sem vodja SICERTA, pa reči, ja, pravila dovoljujejo sam po 13. letu, ne? Ampak pustimo zdaj to. Ne? Ampak bolj resno rečeno je pa tako, jaz bi šel vprašati ljudi, ki se s tem profesionalno ukvarjajo. Ne? Recimo, jaz bi šel vprašati Kramlja, ne? V Novo Gorico, ali kje je Šempeter. Neodvisen.si ali nekaj takšnega. Ja, ki se ukvarja z nekemičnimi odvisnostmi. Jaz bi šel vprašati na zavod ali društvo Logout, ki se s tem ukvarjajo. Jaz bi poiskal strokovnjake, ki se s tem resno ukvarjajo že vrsto let in bi jih vprašal za mnenje. Oziroma, tako, od njih bi mnenje pobral. Ne? Se konec koncev ni šef Facebooka, ustanovitelj Mark Zuckerberg svojim mulcem mal določil, da ja, pa ne. On že zelo nizko žepnino dajal v svojim, da se ne bojo razvadili. Oni si to lahko prvoščijo. Vem, ja, to je to. Tako da ne bi jaz tukaj preveč pometoval, sem zelo na tem stališču, da za tisto temo, ki jo hočeš pokriti, pogledaš, kdo je strokovnjak. Ne? Enkrat smo v družbi par let nazaj imeli neko razgreto debato v drugem tiru, ne? In me je kdo vprašal, kaj pa ti misliš o tem? Sem rekel, jaz pojma nimam. Jaz ne znam zdaj le reči, drugi tir pametna poteza ali ni pametna poteza, čist premal vem, da bi lahko karkoli pametnega tukaj povedal. Mislim, kako se to predstavlja, že se odloči na podlagi informacij in tako dalje. Ja, danes je treba imeti mnenje vsem. Tako. In ga deliti. Nujno, A sem zelo zgrešil, če te tako čez prst opišem kot sistemca za celotno državo? Tako, kot sem rekla, Srečko Šestan je za tisto... Mogoče v nekem aspektu, ne, ampak upam, da nas zdaj to razumeli tako, da pridemo on-site pa jim poštivamo z mašine. Ker ena od lastnosti sistemcev je bila ta, da so pač vedno, da nikoli niso bili zadovoljni s tem, kako pač člani omrežja uporabljajo. Ne? Se pravi, omrežje z njihovo, kaj se temu reče, digitalno higieno, ne? In drugič, da nikoli niso bili zadovoljni z opremo, ki v omrežju je. Ne? Da je bilo vedno nekaj novega. Tukaj pa ne. Tukaj pa sem strogo na tem, mislim, proti temu stališču, da je userje treba zamenjati. Ker to je ta tipičen. Ja, uporabniki ne znajo pravilno uporabljati, jih moramo naučiti, oziroma če nočejo se naučiti, pol so si sami krivi. Ne. Pač uporabniki uporabljajo internet, kot ga uporabljajo, mi moramo to razumeti in probati v bistvu identificirati, kje so tista tveganja in kje lahko mogoče kaj pomagamo.
pri izboljšanju situacije. Tako da zelo na tem stališču. Ne, nismo oni grampi sistemci, ki pridete, spet ste to. Dajte resetirati. Ker vprašanje naslednje je seveda bilo, ali Slovenke in Slovenci, firme, posamezniki, državna uprava, koliko zelo odstopamo ali pa odstopajo v pozitivnem pa negativnem smislu od nekega evropskega povprečja digitalne higiene. Mislim, da imamo prostor za izboljšavo, da mogoče v kakšnih drugih okoljih, v kakšnih drugih državah je malo boljš. Zdaj meni se zdi, da velik faktor tukaj je preprosto neka poslovna kultura. Da v bistvu ta še ni na nekem zadost visokem nivoju, da bi se rekla, ok, zdaj pa moramo tudi v bistvu za varnost poskrbeti, kar pomeni, da imamo enega človeka, ki bo za to poskrbel, ne pa da v bistvu, moj prijatelj ima sina, ki študira računalništvo, pa ne bo vam povedal. Ne, ti rabiš, poskrbeti za to in ta se nova zakonodaja tudi zdaj poriva v to smer, ne, in da tudi so vodstva odgovorna. Tako da mislim, prostor za izboljšave je zato, ker je še na dosti nizkem nivoju. To zavedanje o tem, zakaj je varnost pomembna, oziroma kaj se ti vse lahko zgodi, če v bistvu zanemarjaš to področje. Razumem pa tudi, recimo, to stališče, ki smo enkrat razpošiljali okrog, vi imate pa, ne vem, varnostno luknjo, lahko vam uletijo noter, vam zašifrirajo vse podatke in tako naprej. Na drugi strani je bil en avtomehanik, ki je rekel, spletna stran, to mene ne zanima. Moj primaren biznis je, da jaz tukaj imam avte, ki jih popravljam in da zadosti zaslužim s tem. Puste me na mir. Je tudi neka logika tukaj, da ni za vse enako pomembno, ta avtomehaničar, on ne bo tako skrbel, kot bojo v nuklearki skrbeli za kibernetsko varnost. Zato tudi pol zakonodaja predpisuje, imaš pomembne, imaš bistvene, pa pomembne subjekte, pa ta veliki morajo tako poštimati, oni, ko so malo manjši, morajo vsaj tole imeti, pa tisti, ki so pa še manjši, pa njih pa navmo regulirali. Ampak zanjco, eni bolnišnici so je bil nek primer, ki so jim zaklenili, šifrirali in tako dalje. A to je takrat, ko vas pokličejo? Ja. V takih primerih, recimo HSE je bil tak odmeven. No, kaj pa tale, če smo, Metin čaj je podcast o medijih, kaj pa primer Pop TV-ja par let nazaj? Tudi, ja. Oni so pač ransomware so fasali, siljevalski virus. Zdaj stvari so, in recimo pol naša vloga tukaj je pomagati malo pri nasvetih, kako zmanjšati možnost, da se to v bodoče zgodi. Smo del združenja, ki je pod kapo Europola, kjer se ve, za katere izsiljevalske viruse obstajajo načini, da se pridobi podatke nazaj brez ključa, ki bi ti ga storilci poslali. Ampak da pol tudi v bistvu spremljamo to situacijo in da znamo potem dati nasvete. Mi vemo, kaj so najbolj pogosti načini, kako pridejo noter. In se pravi, te luknje zakrpi pa boš bistveno zmanjšal, ker tudi v bistvu oni se niso glih namenili točno nate. Če v bistvu bo tam zadost preprek, bojo šli na naslednjo tarčo, ki je mogoče še bolj bogata in bojo lahko več zaslužili tam, če tako rečem. Tako da to je tudi pomemben del, ta feedback, da v bistvu ugotovimo, zakaj se to dogaja, kako se dogaja, kje so tiste vstopne točke in da v bistvu lahko to informacijo damo tistim, ki jo pa pol uporabijo ali pa ne. Vstopna točka v miti? Absolutno. Ok, dajmo vstopati. Miti neresnice bom začela z čist ta prvim, ki je najbolj trdovraten in sem te že slišala o njem razlagati, in sicer to je, prisluškujejo nam. Ko se midva zdaj pogovarjava, pa bom dobila čez pol ure, bo moj Facebook poln oglasov za, ne vem, Arnes ali pa nekoga, ki mi bo kakšne protivirusne programe in podobno prodajal. Ali mi prisluškujejo? Zakaj jaz kar naenkrat, ko govorimo o, ne vem, vikendu na Krku, pol dobivam reklame za Krk? En del odgovora gre na to, na psihologijo, in je ta v bistvu positive reinforcement. Ne vem, kako po slovensko se to uradno prevede, ampak ti si boš zapomnila, če boš dobila te reklame za Arnes, recimo,
če jih pa naš, si pa naš tega zapomnila. Da smo danes govorili o tem, pa pol nisi dobila reklame. Samo tisto, kar potrjuje tvoje prepričanje, si boš veliko bolj zapomnila, kot tisto, kar ti ne potrjuje tvojega prepričanja. To je en del. Zdaj, res je, da v bistvu vsi te neki Sirije, Alexe pa tako naprej, stalno poslušajo, zato da se lahko vklopijo takrat, ko jim daš nek ukaz, in so znani škandali, ko recimo so Samsungovi televizori, ki jih lahko tudi glasovno upravljaš, pošiljali to v nek Samsungov center, ker to ne dela naprava sama, ampak mora tam nekam poslati v center, da tam v bistvu ugotovijo, kaj zdaj prepoznajo tvoj govor in sestavijo odgovor s takim ali drugačnim modelom in pošljajo odgovor nazaj. Problem je bil, da oni niso brisali tega in so v bistvu vse ostali zapisani in je bil škandal. Še par takih, mislim, da je tudi Apple imel nek failer, da v bistvu je tudi tam dal ustal, kot bi bilo potrebno in so se pol upravičili in to. No, in to pa napeljuje pol na ta drugi del odgovora, da je tukaj polno enih ljudi, ki iz zabave grejo analizirati, kaj tvoj telefon počne. In so sposobni v bistvu bi bili sposobni najti te zadeve noter v kodi programski telefona in bi z veseljem to pol na kakšni Black Hat konferenci ali pa na DEFCONu objavili. To se redno dogaja, nekdo gre, ugotovi, tale software ima pa stranska vrata, in gre tja na oder in v bistvu mu ploskajo. Tako da je tukaj skupnost, ki bi to našla. Zakaj se to dogaja? Obstajajo v bistvu bolj tako tehnično bolj enostaven odgovor obstaja. Mi smo zdaj trije tukaj sedimo skupaj in naši trije telefoni so na isti mizi. In Facebook in Google vejo, da smo mi zdaj v istem prostoru. In zdaj, če eden od vaju recimo malo prej Google za pralne stroje, bom jaz mogoče dobil tudi reklamo za pralni stroj, ker algoritem reče, ne vem sicer o čem točno so se pogovarjali, ampak lahko pa, da so se v pralnih strojih. Ker je en razlog, da imam zdaj, ker sem 2 dni nazaj sem bil še v Luksemburgu, imam še vedno cel kup reklam iz tamkajšnjih trgovin, ker pač algoritmi še ni po updateu svoje. A je tudi ta, prej si omenil positive reinforcement, da ko se ti enkrat nekaj takega zgodi, tukaj z letalskimi nesrečami, ko v eni bereš jih, potem se nekaj časa pozorni in jih skozi vidiš. Tako, ja. Mislim, da gre za isti mehanizem. Predvidevam, da gre za isti mehanizem, da v bistvu tisto, kar potrjuje tvoje prepričanje, podoben je tudi, mislim, da sem v nekih dokumentarcih gledal, če verjameš v paranormalne stvari ali pa v NLP-je, pa ugrabitev, vesoljci ugrabljajo ljudi in tako naprej, da v bistvu pol iščeš zadeve, ki bojo to potrdile. Zdaj imamo flat eartherje. Ti ste gledali dokumentarska na koncu, v bistvu grejo s tistim nekim z laserskim snopom in ugotovijo ukrivljena je zemlja. Ja, dajmo en drugačen poskus. Seveda. Ok, torej odgovor je ne. To pomembni pa tudi večina nas ni, da bi se nekdo te osebno lotil, ker to je pa to pa druga zgodba. Če se te pa nekdo osebno loti, pa vemo, je pa Pegasus tukaj in ti namestijo zadeve na telefon in te v žargonu ovnajo in pol je to. Samo to je drugo. In tukaj tudi, kaj bi v bistvu iz te gmote informacij koristnega vam potegnili. Saj ne, da bi si želeli, ampak zdaj razmišljam, a je to tako, kot ta Štazijev problem, ker na koncu so imeli toliko podatkov, da jih niso znali sploh obvladovati. Ravno to, verjetno zato, če hočeš najti vzorce obnašanja, morebitne bodoče nakupne odločitve, je cel kup drugih informacij že na voljo. Od spletnih strani, ki jih obiščeš, piškotkov, ki jih še vedno ne zavračamo v celoti in tako dalje. Ja, ampak po drugi strani se mi zdi, da ti algoritmi, ne vem, jaz sem včasih kar malo razočaran nad njimi. Bi se človek mislil, da kje zdaj ta zavladanje svetu? Ja, recimo, kupaš nek artikel, poti pa še en mesec daje reklamo za tisti artikel, pa jaz gledam tisti, pa zdaj sem že kupil, že imam, me ne zanima več. Prej smo omenjali tudi varnost in nekako
skrivanje. Ne? A je teza o varnosti skozi, kaj je to nezaznavno, security through obscurity. A to včasih je bilo to super, ne? Ker koga bom pa jaz zanimivo. Sej nihče ne ve, da sem online. A to še drži? Mislim, security through obscurity ne sme biti edini mehanizem. Ne? Je pa mal v bistvu nesrečno, da se to uporablja, da ne, security through obscurity pa sploh ne obstaja. Seveda obstaja, ne? In vsi to počnemo. Ne? Vsi imamo neke sefe, pa zapremo, pa da se ne vidi, pa v bistvu, ne vem, imamo zavese in tako. To je vse v bistvu ustvarjanje tega obscurityja in ima tudi svoje mesto pri informacijski varnosti. Tudi to, ne? Da se pač določenih podatkov ne razkrije. Ne? Se konec koncev imamo tudi stopnjevane podatke. Ne? Se pravi, tajne podatke, ne? In to je to. Security through obscurity pravzaprav. Ne? A je dovolj, Gorazd, da imamo na kompjutorju, to je kaj pol sploh za PC-je, antivirusni program in smo pol varni? Ne? Mislim, nujno imeti antivirusni program. Tako. Ampak vseh virusov to ne bo zaustavilo. Zato, ker na internetu je en portal virustotal.com, kamor v bistvu ti ali PDF, ali exe, ali pa celo nek spletni naslov vpišeš in ti on to požene skozi vse, mislim, da kar čez vse znane antivirusne in ti pove, koliko antivirusnikov je to prepoznal kot neko grožnjo oziroma kot nek zlonameren program. Ne? In to tudi pisci virusov počnejo. Oni imajo svoje portale, ne uporabljajo VirusTotal, oni imajo svoj temni VirusTotal storitev, ker ta VirusTotal pol obvesti, kadar pride do neke nove zaznave, obvesti antivirusne firme, da to dajo v svoje vzorce. No, oni temni tega ne počnejo in pisci virusov to prej preverijo. Ne? Ali bo to šlo skozi antivirusne ali ne. In so različni mehanizmi, kako lahko ti kodo zmaličeš na tak način, da v bistvu se izogneš prepoznavi. Ne? In to deluje nekaj časa, to bo pol recimo kakšen teden, dva, bo delal, dokler pol ne skočijo te antivirusne firme, dobili smo nov vzorc, in prilagodijo svoje mehanizme, da to tudi prepoznajo. In naslednja generacija, pol se pravi, naslednja iteracija tega virusa, grejo spet v ta proces, da zmaličijo zadevo in jo skrijejo, tako da pač spet ne bo prepoznana. Ne? Na dolg način povedano, pač vsemu se ne moreš s protivirusnim Mogoče lahko k temu dodava tudi tega, če imaš pa Apple, pa virusa ne moreš dobiti. Da so tudi virusi za Apple zdaj že. Tudi za Linux so virusi in za osnove računalnikov in operacijskih sistemov so približno enake. Tukaj gre samo za to, da Apple do nedavna ni imel toliko tržnega deleža in v bistvu pri vsem tem spletnem kriminalu gledajo vedno na return on investment. Ne? In Windowsi so najbolj razširjeni, torej se najbolj splača ciljati Windowse. Ampak v bistvu tudi za Mace so zdaj že virusi, information stealerji in tako naprej, ne? Zato ker pač tržni delež raste. Za Linux so pa v glavnem v bistvu kakšne druge nadloge, ne toliko z uporabniške strani, ampak da v bistvu, tam pa v bistvu so neki Linux serverji, ne? Kako lahko v bistvu vdremo noter, pa kakšne kriptominerje namestimo, ne? Ker so verjetno tam dosti sposobni serverji, da v bistvu lahko nek mining nekih kriptovalut izdelujemo. Tako da to je mit. Nazadnje, ko sem bil na kakšni šoli spletne varnosti, so mi razložili, da mora biti geslo pač to komplicirano, da si ga bom še jaz težko zapomnil. Namesto črk številke, pa posebni znaki, pa vsaka tretja črka mora biti velika. Pa seveda samo 3 poskuse imam, ker če ne, se potem bom zaklenil ven iz računa. Ne? A to še drži ali se je logika spremenila? Logika se je spremenila. To izvira iz časov, ko si imel recimo eno geslo ali pa 2 gesli. Za vse. Ja, pa ni bilo teh online storitev. A veš, če gledaš v cajte, ko ni bilo PayPala, pa ni bilo eBaya, pa ni bilo, ne vem, Twitterja, pa ni bilo Facebooka, pa to. Imaš en geslo za to, da odkleneš računalnik ali pa da se prijaviš na internet. Ne? Ker zdaj je pa toliko takih različnih storitev in pol rečemo, morajo biti to komplicirana gesla. Ampak za vsako storitev imej svojega. In pol imaš milijon enih gesel, ki so to komplicirana, da se jih pol nikoli ne boš zapomnil in pol rečemo, uporabili
pa v bistvu nek password manager, ne? Se pravi neko aplikacijo za shranjevanje gesel in pol si zapomniš eno dolgo geslo, zato da to odkleneš, ne? Tisti zna pa tudi generirati to in si bo zapomnil namesto tebe. Ampak generalni nasvet je zdaj drug. Recimo, tudi črtali smo to, da je treba na ne vem koliko časa gesla menjati. Ne, se je izkazalo, da v bistvu pol je to kontraproduktivno, glede zaradi tega, ker si ljudje pol slabša gesla začnejo izmišljati, ne? Oziroma ali pa doda enko na koncu, ne? Pa je to novo geslo. Ne? In to ne daje, in je pol tudi ameriški ta inštitut za standardizacijo priporočila spremenil, ki so ugotovili, da v bistvu to ne pripomore čisto zares k dvigovanju varnosti. Zdaj zagovarjamo to, da v bistvu je pomembno, da je geslo dolgo. Lahko je samo izčrk, ampak je to lahko v bistvu neko dolgo geslo, da je to stavek, se pravi ne password, ampak passphrase, da v bistvu je to neka fraza, nek mogoče stavek, ki si ga boš lažje zapomnil, je pa mogoče malo nesmiselen. Ne? Lepe krave hitro letijo. Ne? Ko govoriš o dolgo, kaj je to? 20-30 znakov? Tole, recimo, kar sem zdaj rekel. Ne? Stavek, lepe krave hitro letijo. Ok, tam okoli 20. Ja. In to se nekako zapomne človek. Ne? Nek tak stavek, čeprav je nesmiselen in je vprašanje, ali bo nekdo povezal glih te besede skupaj, ko bo iskal geslo. Je pa toliko dolg, ne, da v bistvu ga z nekim tem razbijanjem na silo, ne, z tem brute force napadi, je tako rekoč nemogoče najti to kombinacijo. Ne. Obstajajo pa druge grožnje, to so pa te information stealerji, ne, da v bistvu se ti okuži računalnik, ne, in ko tipkaš geslo, ti ga takrat prestreže. Ne, in to se pol prodaja na temnem spletu, recimo tem se reče initial access broker. Ne, se pravi, v bistvu nekdo, ki preprodaja vstope v sisteme, ne, in prodajajo pač ne za velike denarje, ne, da imam tukaj en set nekih gesel in to pa kupijo te, ki delajo napade z izsiljevalskimi virusi, ne, in vidijo, ta firma, koliko pa imajo oni prometa, na to bi bilo pa mogoče zanimivo, dajmo probati. Ne. Zdaj si ga že večkrat omenil. Temni splet je pač splet, kjer se IP ne razvije v neko domeno. Ne, temni splet je v bistvu splet, ki je v bistvu za neko infrastrukturo, ki zakrije lokacijo. Ne. Tak je to Tor omrežje, ne, to imenujejo se onion sites, ne, kjer v bistvu ti ne veš, kje dejansko se pa potem tisti strežnik nahaja. Ne. In so pol neki forumi tam, kjer je mogoče niti ni tako enostavno not pridati, ne. Neki hekerski forumi, glizan še FBI enega prevzel pa ukinil. In v bistvu se tam izmenjujejo in preprodajajo take informacije. Ne. Recimo, tudi na Telegram kanalih so skupine, kjer lahko ti kupiš recimo paket za izdelavo phishing spletnih strani in napadov, v bistvu tudi paket, kako delati konkretno napade na uporabnike bolha.com. Tako da tukaj niso posamezniki, ne. Tukaj vemo, da je to organiziran kriminal in v teh skupinah recimo ti prideš tja in dobiš mentorja, ki te bo naučil izvajati določene napade, določene goljufije ali krast gesla. Dobiš starter kit, ne, z orodji, kako to narediti, ne, in seveda pa temu mentorju plačuješ neke procente, ne, svojega zaslužka in te nauči tudi, kako monetizirati, ne, kako ti, ko dobiš bitcoine, kako to pol dejansko v denar dobiti, ne, ali da v bistvu najdeš sajte, kjer lahko z bitcoini nekaj kupuješ in tako, in kako naročati, kam naročati, da te ne dobijo, da te ne stresajo prek tega, da paket pride k tebi, ne, ampak da imaš neke posrednike. Tako, cela industrija je tukaj odzadaj. Pranje denarja in pranje paketkov. Tako. Počasi se bližamo zanimivosti, ampak vsem pred tem, katere so pa miti ali pa neresnice, kjer tebe najbolj boli, pa bi želel, da bi končno bil izkoreninjen ali pa da bi dojeli, razumeli, da to je res bullshit. Verjamem, da jih je kar nekaj, ne? Ampak kaj je kakšen, ki ti še posebej živc spuli?
Zdaj trenutno je v bistvu ta umetna inteligenca z LLM, Large Language Models, da je to res inteligenca. Ni, ker ne razume, kaj se dogaja. To je v bistvu zelo kompleksna statistični model, ki v bistvu ti nekaj originalnega ne bo znal svetovati. No. In to se mi zdi, da je še en balonček, ne? Tako kot je bil tudi blockchain predtem. Ne? Daleč nazaj na prelomu tisočletja se spomnite nanotehnologij. Ja, Vse bo nanotehnologija. Ne? Vse je bilo, kako bo nanotehnologija vse rešila. Vse ima nekaj, verjetno so neke aplikacije tega, tudi blockchain se verjetno da kako koristno uporabljati, čeprav še zmeraj iščem tisto, kaj je zdaj killer app za blockchain. Ne? Pa ne Bitcoin. Ne? Bitcoin vidimo mi tudi predvsem kot enabler tega kriminala. Največ denarja se v Bitcoinih prelija v tem kriminalu, ali je pa to neka investicija podobno kot delnice. Ne? Ampak tega, da bi bencin plačevali z Bitcoini, ne, tega skoraj ni. Ne. Tako da jaz mislim, da ta generativna umetna inteligenca, da je v bistvu zelo napihnjena in da se preveč ljudje so se začeli zanašati na to. Ne. Mi smo že dobili tudi prijave na delovno mesto, ki so bile s ChatGPT-jem napisane in tako. Ne. In to seveda zavrnemo takoj. Ne. Hvala lepa. Ja. Kako ste pa prepoznali? Zato, ker si rekel, tole je pa stil, mislim, je bila intuicija? Ja, intuicija. Sodelavec, ki v bistvu gre rad te nove trende preiskovati, in je se veliko ukvarjal s ChatGPT-jem in je ugotovil, da se ga da razpoznati po določenih vzorcih. Pa kakšne velike, kakšnih emojijev, pa strukturirane. Ampak ne, je res, ne, ker tudi določene na družbenih omrežjih, kakšne objave jih. Pač dejansko vidiš, kaj je napisano tako, ampak malo tudi drugače, zato ker je statistično verjetno, da bo temu sledila ta beseda in tako dalje, oziroma ta zlog. Ne, tako da se strinjam. Ampak mi imamo še eno veliko temo, ne? Ja, mi imamo še eno veliko temo, ampak tista velika tema bomo obdelali v podcastu Evropska četrt in ta velika tema je chat control, tako da te bova prosila za mnenje tudi okrog tega, ampak preden gremo na to, Met in čaj, to podcast, ki ga zaključujeva vedno na enak način, in sicer, da gost z nama deli eno zanimivost, ki je lahko res karkoli, nekaj, kar ocenjuješ, da malo ljudi ve, pa bi jih znali zanimati, ali pa celo, da bi bilo dobro, da vejo. Da pa to lahko ima veze s tabo, s tvojo kariero, lahko je pa nekaj čist X. Tako zelo različno sva že imela v tej rubriki. Ja. Kaj bo rekel Gorazd Božič, Capo di Banda Sicerta? Kar nekako se mi zdi, da bi ostal pri temi tega security-ja. Ne? Jaz mislim, da to smo že omenili, tako da malo bom dolgočasen. Potrud se. Biti dolgočasen, ker si zanimiv. Ne, pozabite to, da se vam to ne more zgoditi. Ne. Čim to pomislite, alarm, ne tako razmišljati. Ne. To je tisto, kar je en nauk. Ja, a to pomeni, da moramo biti stalno naprej? Ne. Sam mogoče pa malo razmisliti, kaj bi se pa zgodilo, če bi do tega prišlo pri meni, a imam kakšne varovalke, ki bi preprečile glih ta najhujši. Ti si predvidevan glede tega zaščiten, Ja, ne, da ampak se ne da. tako, kot sem rekel, tudi meni bi se znalo kaj takega zgoditi. Ne, v bistvu zanemarjam te možnosti, je pa seveda tako, da profesionalna deformacija je tukaj. Seveda. Tako kot v določenih vejah zdravniškega poklica, verjetno tudi zakašljaš, pa že pomisliš, mater, the worst case scenario. Sem še to sva pozabljali, ker je pač medijski podcast, preden končamo, Gorazd Božič, tvoja medijska dieta. Kaj gledaš, poslušaš, bereš, s čim se zbudiš, kje si? Berem, sem zadosti trd, da še berem celo papirnate medije, nekaj online in v bistvu tudi informacije, za katere mislim, da jim lahko zaupam.
Kar so pa te dosti klasični mediji, ne, se pravi nacionalka, komercialne televizije in tako, ker vse je tam nek uredniški proces. Ne. Tudi sam sem videl, da recimo hitro na YouTubu padeš v eno luknjo. Zadosti je, da greš gledati en podcast, ki je tako mogoče malo na meji, ne, in v bistvu že ležeš proti nekim teorijam zarote, ti že začne ponujati neke sumljive zadeve, tako da v bistvu dosti klasične medije, predvsem za to, kar se tiče dnevnih novic pa kolumn. Mal vidim tudi to, z žalostjo opažam tudi v bistvu to spreminjanje medijev, ne. Eni so že itak ratali samo nosilci reklam, so bistvene reklame, je tisti v bistvu sam še kot ena začimbica, je mogoče kakšen članek noter, pa še tisti so zdaj verjetno že s ChatGPT pisani, ne. Ampak da to prodira tudi proti tem trdnavam, če rečem, velikih medijev, da pač v bistvu zgleda se to spreminja. Ne. To me malo skrbi, kje bomo pol našli res verodostojne novice. To spremljam zdaj tudi recimo pri trenutni situaciji v ZDA, ne, kjer so vsi ti veliki mediji zdaj pod kontrolo trenutne administracije, ne, in v bistvu samo mali mediji še pišejo oziroma imajo kakšno svoje ločeno mnenje o zadevah. Govori seveda v podcastih, ne? Tako, ja. No, vedno bolj, ja. Vedno bolj in to se mi zdi zanimivo in tako da podcasti so v bistvu po tisti začetni rasti leta nazaj, v bistvu pol kar malo upadli, zdaj pa v bistvu se to... Prihajamo v zrelo fazo, ne? Tako, ja. Ja. Gorazd Božič, direktor, a je to uradna direktor? Vodja Sicerta, ustanovitelj, pobudnik. Hvala za to, da si z nama delil vse to. Z veseljem. Hvala za to priložnost. Pa čestitke za, 30. rojstni dan. Tako, ja. Hvala. Stop.